Dobar večer. Le še dva dneva nas ločita od nedeljskih predsedniških volitev. Pred dobro uro se je končalo zadnje soočenje predsedniških kandidatov na naši televiziji, Nataše Pirc-Musar in Anžeta Logarja. Komu je uspelo prepričati več še neodločenih voljivk in voljivcev? Več v prispevku Martina Nahtigala. Še zadnje soočenje na naši televiziji je potekalo v odgovorih Nataše Pirc-Musar in Anžeta Logarja, predvsem na bolj neprijetna vprašanja. Sta pa se oba uvodoma strinjala, da je pomembno biti za in ne samo proti. Ne bi si želela, da so volitve proti. Volitve naj bodo vedno za tistega, ki zastopa vrednote, ki jih volilec tudi sam. Torej, ko bomo podprli program, za katerim tisti, ki ga predstavlja, tudi stoji in ga bo lahko uresničil. Nataša Pirc-Musar je pojasnila poslovanje podjetij, kjer je solastnica z državnimi naročniki. Zatrdila je, da poslo z njenim uradom ne bo. Glede ostalega pa. Vse ostalo je pa dopustno in ne vidim razloga, zakaj ta podjetja ne bi več kakovostno smela delati za javni zavod. Anže Logar pa je odgovarja na očitke o nabavi pisal med predsedovanjem Slovenije Evropske unije. Poleg tega, da se sam s tem ni ukvarjal, pa vidi tudi medijsko privlačnost takšne teme. Zvedel takrat, ko so mediji začeli pred aprilskimi volitvami o tem pisati, potem so tudi mediji ugotovili, da ni nič narobe in so nehali to pisati in zdaj zadnji teden pred predsedniškimi volitvami. Oba pa sta spet našla skupno točko v prisotnosti med volivci. Je primarna naloga predsednice republike, da glavnino svojega dela, največ svojega dela opravi doma za državljanke in državljane. Veliko pozornosti bom pa seveda posvečala tudi mednarodnim odnosom in zunanji politiki. Ja, jaz dal obljubo v času te predvolilne kampanje, da bom v dveh mandatih obiskal vse slovenske občine, vseh 212 občin. Mislim, da je to smela inicijativa, predsedniku Pahorju to ni uspelo, ste dali podatek, mislim, da 183. Hkrati bom pa vodil aktivno diplomacijo, skratka aktivna diplomacija se vrača nazaj v dnevni red slovenske politike na najvišji ravni. V nedeljo bo tako znana volilna odločitev Slovencev in Slovenk o naslednji osebi v predsedniški palači. V studiju pozdravljam nocojšnja gosta, z nami sta Aljuš Pertinač, dober večer. Dober večer. In Bojan Požar, dober večer. Oba sta tudi nekdanja politika. Kako bi ocenila letošnjo predsedniško kampanjo? Je bila bolj manj zanimiva od preteklih let in zakaj, gospod Požar? Ja, imela neke svoje specifičnosti. Ne? Prvič, bivši, mislim, zdajšnji predsednik ni več kandidiral, ko običajno imajo predsedniki, ki imajo funkcijo, neko mehno prednost v kampanji, tako da šlo je za to, da je Pahor odšel in je bila ta funkcija izpraznjena. In ta kampanja je imela nekaj, kar recimo prejšnja kampanja ni imela, sprav spopad v tistem prvem krogu, kdo bo tisti ključni obraz levice, ki bo prišel v drugi krog predsedniških volitev. Tega takrat pri Pahorju vsaj v tej zadnji njegovi kampanji ni bilo, letos pa je bil in ta spopad je bil še bolj napet zato, ker se je že samo kampanjo nekaj dogajalo, ne? Maja tako se zaposlila volilno tekmo in tako dalje. Tako da to so neke specifičnosti te kampanje. No. Gospod Pertinač, kakšen je vaš pogled? Jaz mislim, da je kampanja bila nekoliko v senci in same volitve predsedniške so bile v senci parlamentarnih volitev. Ne? Slabe pol leta po parlamentarnih volitvah imamo predsedniške volitve. Tudi to, kar je kolega Bojan omenil, skratka po 10 letih Boruta Pahorja, zdaj iščemo novega predsednika republike, ni bilo nekih jasnih favoritov v štartu, da bi lahko rekli, pač to je človek, ki bo naslednji predsednik republike in to se mi zdi je dosti zaznamovalo kampanjo. Na koncu koncev mislim, da sta v drugi krog in realno možnost za izvolitev prišla tista dva kandidata, ki sta si tudi najbolj želela izvoliti. Najbolje, da gremo kar po vrsti naprej, zato znova za vsakega enako vprašanje. Gospod Požar, kaj je bila po vašem najšibkejša točka obeh kandidatov v tej kampanji in zakaj? Ja, zdaj, pri Logarju, kar zadeva Aleša Logarja, to je moj neko osebno mnenje, kar zadeva njega, to je moj neko osebno mnenje, se meni zdel recimo mogoče malo premlad za predsednika, ampak vsi kandidati so bili načeloma nekako mlajši, ne, kot je bilo recimo mogoče to kdaj prej. Drugač pa mislim, da je bila ta njegova obteženost za to z Janezom Janšo in pa SDS, ne, na nek način mu je bila pravzaprav bolj vsiljena, kot mu dejansko pripada. Ne. Tako da to smo nekako bolj umetno skušali napetiti, kot je dejansko on upleten v to zgodbo. Pri Nataši Pirc-Musar pa je, mislim, da je šlo za dve stvari. Eno je ta tradicijski nahrbnik njenih podjetij, njenega moža, tega spornega poslovanja. To je ena stvar. In druga stvar so te njene karakterne značilnosti. Ne. Zlasti ta neiskrenost, na katero je tudi danes recimo dr. Breclo upozoril v današnjem soočenju. Gospod Pertinač, kako vi to vidite? Anže Logar vendarle je pomemben strankarski človek. Ne vemo, tudi ima funkcije.
Ja, Anže je sam povedal, ne, da se je pred enim letom že odločil, da bo kandidiral za predsednika republike. Očitno je šlo za neko premišljeno odločitev. Jaz verjamem, da je tudi pri Nataši Pirc-Musar šlo za neko premišljeno odločitev. Ne, nazadnje sta oba relativno zgodaj ali pa med prvimi najavila tudi kandidaturo. In očitno se je to na teh volitvah pokazalo kot pravi recept. Zdaj, seveda, nihče od njiju ni nepopisan list papirja. Bojan je že omenil, pač Anže Logar je se moral spopadati s tem, da so mu ves čas obešali senco Janeza Janše, kar sicer tranzicijska levica tako ali tako počne z vsakim pač politikom, s katerim se ne strinja. Pri Nataši Pirc-Musar smo pa pač videli dvoje. Ne? Se pravi to, da ona dejansko je neka ekspozitura pač nekega tajkunsko pridobljenega kapitala in v bistvu kandidira predvsem v interesu lastne družine. Po drugi strani pa se je izpostavil med kampanjo tudi ta njen značaj, namreč da zelo rada pač vsem, posebej pa drugače mislečim, soli pamet. In jaz mislim, da je v kampanji upravičila oba ta dva, če hočete, očitka, kot ste vi rekli, šibki točki ali pa po drugi strani pač značilnosti svoje kariere in same sebe. Verjetno se lahko strinjamo, da imajo Slovenke in Slovenci radi, kar se tiče premoženja, vse črno na belem. Sta oba kandidata znala nekako pojasniti izvor svojega premoženja, gospod Požar? Ja, zdaj, jaz ne vem, kaj je bilo spodnega pri premoženju Anžeta Logarja. Ne? Zdaj, on, koliko jaz pač vidim, dejansko živi od te plače, ki jo pač dobiva v politiki. Ne? Tako da mislim, tukaj ni bilo nič spodnega. Zdaj, pri Nataši Pirc-Musar pa mislim, da je bilo veliko spodnega. Ne? Zdaj, celo tako veliko spodnega, da se pravzaprav je na koncu obrala taktiko, da ne bo ničesar pojasnevala. Ne? Kot smo videli tudi danes na soočenju. Ne? Preprosto je pač rekla, da ona ne bo tega pojasnevala. In tukaj je bilo en kup nekih absurdov. Ne? Trdila je, da podjetja v davčni oazi plačujejo davke tukaj. Ne? To je, mislim, to je povsem logično, da jih ne plačujejo v davčni oazi, ker zato so v davčni oazi, ne, da se ne plačuje davko. Ne. In zdaj, tudi, zdaj na koncu je pa še razkrilo, da je sta z možem zamočala približno 7 milijonov evrov premoženja. Tako da jaz mislim, da to na nek način, če kaj razmišljajo volivci, ne razmišljajo verjetno tudi o nekem denarju pa premoženju in če morajo sami pa sebi imeti stvari urejene, poleg najmanj, kaj lahko to pričakuje tudi od predsednika oziroma predsednice. Gospod Pertinač. Jaz mislim, da je argument premoženja mogoče na kakšnih prejšnjih volitvah, kakšnih prejšnjih kampanjah imel večjo težo kot v tej zadnji. Pri Anžetu on je pač, bi rekel, popisan list papirja, 20 let praktično je v politiki, v njem vemo vse, jaz se ne spomnim po njegovo karjero, spremljam praktično ves ta čas, ker sva skoraj vrstnika, da bi kdajkoli v njegovo premoženje prišlo na dnevni red kot karkoli spornega. Pri Nataši Pirc-Musar pa je tudi ni prišlo toliko do izraza, kot bi, tu se strinjam s kolegom Bojanom, moralo priti, ne? Zato, ker je pač enostavno bila pač kandidatka te tako imenovane leve sredine in ko je podprl Milan Kučan, pa so vsa vprašanja, tudi to glede premoženja, bila potisnjena v drugi plan. Jaz se tu pravzaprav čudim, ne, da nekdo, ki ima recimo takšen nahrbtnik, ne, govorim v smislu premoženja podjetij in tako dalje, da sploh gre kandidirati. Ne. Bral sem zadnjič recimo izjavo dr. Brecla, ki je govoril z enim od poslovnih partnerjev o zakoncu Pirc-Musar in se mu je ta poslovni partner začudil, kako gre kandidirati, če zdaj bo pa prišlo vse na dan, kar so počeli. Ja, marsikaj smo lahko prebrali v tej predsedniški kampanji. Moje vprašanje je zdaj za vaju, ne, kaj bo na koncu odločalo o zmagovalcu, a so to morda lahko nekatere nejasnosti okrog premoženja ali pa vendarle ta povezanost Anžeta Logarja stranko SDS, ki so ji na nek način volivci ne aprila rekli ne. Zdaj, jaz bi tako rekel, ne, zdaj ni samo v Sloveniji, da pač bogati ljudje poskušajo iti v politiko in posod vidimo isti vzorec. Se pravi, grejo za to, da bi še bolj obogateli oziroma za to, da zaščitijo svoje bogatstvo. Kaj bo odločilo? Tudi, če ne bi imeli javno mnenjskih anket, ki zaenkrat brez izjeme napoveduje relativno zanesljivo zmago Nataše Pirc-Musar, v tem drugem krogu bi lahko rekli, da so pač glasovi porazdeljeni tako, kot je porazdeljeno volilno telo, posebej, kar zadeva predsedniške volitve v Sloveniji in tukaj ni nekih premikov. Odločala bo volilna udeležba in na koncu bodo pač odločili glasovi tistih, ki v prvem krogu niso glasovali za enega ali za drugega kandidata. V tem smislu mislim, da bi po moje oceni Anže Logar lahko storil več v drugem krogu, da bi kakšnega volivca več od teh prepričal, da bi glasoval zanj, oziroma kakšnega več, da bi ne bi šel glasovati za Natašo Pirc-Musar. Mislim, da je tle on zgubil priložnost. Po drugi strani pa se zdi že od vsega začetka, da Nataša Pirc-Musar resnično verjame, da je ta funkcija na nek način usojena in se tako tudi obnaša in skozi celotno kampanjo je ta njena, ko bi rekel, samozavest zdaj upravičena ali ne, to je drugo vprašanje, prišla do izraza.
Ja, kot smo slišali, ankete kažejo na zmago Nataše Pirc-Musar, se lahko ankete zmotijo po vašem? Ne vem, zdaj vidim pač nek trend, ne, da se ta razkorak med njima zmanjšuje. To sem danes pač videl zadnjo anketo Medijane, ki mislim, da bo jutri objavljena v Delu. To, da nek trend očitno je, zdaj vprašanje, kaj se lahko zgodi v prihodnih 48 urah. Ne. Edin, kar bi še mogoče dopolnil to, kar je zdaj Aljuš pač povedal, mislim, da bi mogli volivci razmišljati še o eni stvari. Ne. To, ali je pametno, da v neki državi ena politična opcija recimo obvladuje čisto vse politične funkcije, ali ne bi z nekim volitvami to nekoliko porazdelili med različne politične opcije. In čisto za konec pa res prosim za kratek odgovor. Oba bila sta na nek način nekoč politika, politična sopotnika tudi odhajajočega predsednika Boruta Pahorja. Po teh njegovih zadnjih napovedih, ko se je nekako ponudil stranke SD, kaj pričakujeta, kam bo šel, se bo vrnil v politiko, se lahko vrnil v SD, gospod Pertinač? Ja, to je že napovedal, ne, da bi se želel vključiti nazaj v stranko, če bo stranka to želela. Zdaj, glede na prve odzive, moramo počakati pa videti, kaj bo s tem. Ne. Jaz mislim, da bo izkoristil to možnost, ki jo pač po zakonodaji ima, da bo eno leto še ohranil pač pisarno bivšega predsednika republika in eno zaposleno osebo. Po tistem pa bomo videli. Ne. Mislim, da se aktivno v strankarsko politiko ne bo vrnil. Vsekakor pa mu bom jaz ponudil, da pride za stalnega komentatorja v oddajo Faktor na TV3. Gospod Požar. Ja, ne vem, jaz si Pahorja pač ne predstavljam drugače kot politika. Ne? On živi za politiko in mislim, da je to težko po mojem nekaj preklopiti v nekaj dneh. Tako da mislim, da bo na nek način ostal v politiki. Ne? Ne predstavljam si ga, da bi recimo končal svojo kariero, tako kot recimo avstrijski kantor Kurz, ki je šel nekam delati v Silicijsko dolino. Tako da mislim, da Paho išče nek način, neko pot, da ostane v politika slovenske, evropske, svetovne, kakor. Zadnjo besedo o tem, ali bomo v nedeljo dobili novo predsednico ali novega predsednika, pa imajo volivke in volivci. Spoštovana gosta, hvala za obisk v našem studiju. Prosim.